Če ugotavljamo, da so v mojem kabinetu največji stroški povezani z letalskimi prevozi, potem pač na naslednjo pot ne bom potoval z zasebnim letalom, ampak bom potoval z redno linijo. To sem že počel, sem počel večkrat kot morda večina prejšnjih predsednikov vlad. V tej praksi se bo očitno potrebno vrniti, če bomo želeli ohraniti minimalne stroške, ki so potrebni za naše delo. Seveda je to večja poraba časa, seveda je to tudi večja poraba energije, ampak če ni denarja, potem tudi cesar tega denarja ne more vzeti. In je treba s tem računati, tako da tako pač je.